Zdravo, moje ime je Ciril Komotar. Ne vem, če se kdo od vas spomni, ampak par tednov nazaj sem vas prosil, da mojemu telefonu Huawei Mate 20 Pro postavite par ekstremnih izzivov. No, danes sem pa tukaj zato, da jih probam izpolniti. No tako, izziv številka 1 je bil, daj probi narediti ali pokazati, kako zna telefon stabilizirati sliko v ekstremnih pogojih. Ta avto je izjemno čvrst, vse skup se trese. V kabini, zuni pa sploh. Pa da vidimo, koliko je ura. Take stvari snemati po avtocesti, ki je gladka cesta, ben problem. Ker imaš pa trd avto, pa cesto, ki je malo zmahana, samo da play stisnem. Ja. Na taki cesti je pa to res umetnost nares. Če mene prašaš, je telefon izziv v pravu. Izziv številka 2. Vsaj 15 vas je bilo, ki ste me prosili, Ciril, da naredi z enim avtom nekaj atraktivnega, pa pol naredi iz tega super slow motion. Vaša želja, moj ukaz. Gremo. Oh, hudo. Pa kamenčki se vidijo, pa sneg, ki leti. Noro. Kulisa je huda. The best. Besen, ki česen. Izziv številka 3, ta je, kar se mene tiče, deleč najbolj ekstremen, pa moram priznati, da mi niti malo všeč, ampak vas je bilo to, kar ste rekli, pel ga nekam, pust ga nekje, v snegu, 24 ur, pa da vidimo, koliko baterije ostane. Pa da bo jasno in razvidno, v tem trenutku ima telefon 100% baterije, sem ga dofilal v avto, zdaj pa čas, da ga dam v sneg. A kam bom skril telefon? Ne vem, stari, si že kdaj skril telefon čez noč. Zbral sem pač en plug, za katerega mislim, da ga ben ne uporajte. Pa čeprav je zraven ceste. Trenutek resnice, stari, ta prva stvar, ki upam, da je telefon še tukaj. Je? Tukaj je. Mrzo je, moker je. Zdaj pa ta glavna stvar, a dela, koliko ima baterije. 94%, pazi to, jaz ne vem, če se vidi, 94% po 24 urah v snegu. Jaz mislim, da je to kar dober rezultat, ko je mraz. Izziv upravljanje.